Zdravljeni, danes vam bomo pri GameGangu predstavili najnovejši prenosni računalniki serije Lenovo Legion, ki kliče na ime Slim 7. Ta že v imenu pove, kaj je njegova ključna lastnost, saj je s svojimi 18 mm višine eden najtanjših gaming prenosnikov, ki pa naj bi po navedbah proizvajalca vseeno zagotovil kvalitetno, nehendikepirano izkušnjo igranja. Enota, ki jo imamo na testu, se ponaša z Intelovim procesorjem 10. generacije, 24 GB hitrega DDR4 pomnilnika in grafično kartico Nvidia GeForce 1660 Ti. Slednja prikazuje sliko na 15,6-palčnem Full HD ekranu, ki sliko na za gaming prenosnik kvalitetni IPS matriki osvežuje 144x na sekundo, brez opaznega motion blura ali ghostinga. Da ne bo primankovalo prostora za službene oziroma šolske dokumente in da se bodo te nalagale bliskovito hitro, so pri Lenovo ugradili M2 NVMe PCI SSD disk, ki je velik kar 1 terabajt. Z možnostjo celo razširitve preko vgradne še dodatne enote. Ampak medtem ko specifikacije lahko govorijo eno, pa je popolnoma drugo izkušnjo igranja ter uporabe. No, na Lenovo Legion 7 Slim to resnično ni problem. Saj je v celoti iz aluminija izdelano ohišje, kot tudi na splošno kvaliteta izdelave vrhunska. Ohišje se ne upogiba v uporabi, vsi tečaji so solidni in ne vidimo, da bodo po letu dni razpadli, ter navkljub tankosti nikoli nimamo niti trohnice dvoma, da bi lahko šlo kaj narobe. Istočasno je celotni dizajn konsistenten z drugimi izdelki Lenova, vendar daleč najbolj subtilen in bi nas nečudno gledali, če bi ga na sestanku dali na mizo. Gamersko poreklo se vidi le s fangrilli, ki so razporejeni po celotni spodnji površini prenosnika, in pa z napisom Legion, ki je spet minimalno osvetljen in skupaj z gumbom za vklop dihata, ko je računalnik v spanju. Izgled je resnično na mestu. Edina stvar, ki nekoliko zmoti, je občutljivost materiala na prstne otise, ki jih boste morali ob nakupu pač redno odstranjevati. Ker govorimo o Slim seriji prenosnih računalnikov, je izjemnega pomena dejanska velikost. Ta znaša 356x250x17,9 mm in ki skupaj z maso 1,86 kg sestavlja tak kompakten in eleganten končni produkt, za katerega verjamemo, da ga proizvajalec ni namenil samo gamerjem, marveč tudi drugim zahtevnejšim uporabnikom, bodi si ustvarjalcem vsebin, video in audio profesionalcem in podobno. No, slednji skupini, ki je bolj kot na okna navajena na jabolčnik, pa ne bo nič posebna lastnost, ki je zagotovo največja pomankljivost Lenovo Legion Slim 7, in sicer je to pomanjkanje IO vmesnih povezav. Razumemo, da so morali pri taki tankosti nekje rezati, vendar to, da ni na izdelku višjega cenovnega razreda HDMI ali DisplayPort, niti Ethernet porta, in ima le dva USB 3.2 na zadnji ter dva Thunderbolt 3.0 z USB-C konektorjem na desni, na levi pa TRRS 3.5 mm konektor za zvok in čitalec SD kartic. No, kot prej rečeno, navdušencem nad Apple bo ta nuja po kupovanju donglov oziroma razširitvenih vmesnikov za vsako posamezno stvar sprejemljiva. Vi pa se odločite sami. Med prvimi stvarmi, na katere pomislimo, ko slišimo besedno zvezo gaming prenosni računalnik, je zagotovo hlajenje. Lenovo Legion Slim 7 zelo dobro kroti odvečno toploto, ki jo proizvajata procesor in grafična kartica. Tako med igranjem videoiger ni bilo mogoč občutiti toplote na ohišju. Ko računalnik uporabljamo na bateriji, so ventilatorji tudi med gikanjem izredno tihi, skoraj neslišni. Ko pa ga priklopimo na napajanje in poženemo video igro, je zgodba povsem drugačna. Ventilatorji postanejo zelo glasni, kar bo verjetno zmotilo marsikaterega uporabnika, ki med igranjem nosi slušalk. Ena izmed boljših lastnosti Lenovo Legion Slim 7 je 15,6-palčni Full HD ekran z IPS tehnologijo in hitrostjo osveževanja 144 Hz. Ekran skupaj z grafično kartico Nvidia GeForce GTX 1660 Ti Max zagotavlja izjemno gaming izkušnjo, kljub temu, da poganjamo igre na ultratankem prenosnem računalniku. Baterija velikosti 71 vatnih ur dobro drži. Uradne specifikacije sicer navajajo 8 ur delovanja, med našim testiranjem pri normalni uporabi pa je baterija zdržala cirka 4 do 5 ure, kar ustreza pričakovanjem za take naprave. O zvočnikih ni veliko zapovedati. Podpirajo Dolby Atmos tehnologijo, kar danes ni več nič posebnega.
Zvok je soliden, verjamem pa, da mnogim ne predstavlja odločilnega faktorja pri izbiri novega prenosnika. Lenovo Legion Slim 7 bi priporočal vsem, ki ne bodo pogrešali HDMI DisplayPort in Ethernet vhodov. Obenem pa bi radi imeli zmogljiv prenosni računalnik, ki je kos vsem vsakodnevnim nalogam in je zmožen pognati tudi zahtevnejše videoigre. Idealen je za študente in za ljudi v poslovnem okolju, ki potrebujejo zmogljivejši računalnik in ne želijo velike, težke naprave, ki predstavlja večino teže nahrbtnika ali poslovne torbe. Kako bi računalnik opisali s 5 besedami? Lenovo Legion 7 Slim je zame kakovosten, hiter, zmogljiv, atraktiven in priročen. V številkah si zasluži solidnih 9/10. Hvala za ogled tega videa na Game Gangu in se vidimo pri naslednji recenziji.